ampak ne zdaj vihat nosu. A nismo hotel, da Peugeot dela take avte? Evo ga, končno, Peugeot 508. Bom o tem avto danes kaj povedal, ne? Ampak sem se prele, ker sem se glih odpeljal z Miklavža in sem se začel voziti čez gost, hitro obrnil pa sem šel dam po tole vrečko. A veš zakaj? Stari, to pa mene tako razporka ma to. Pa folk razmišlja, nič. Lej to no, kaj s folkom, ha? Pa kantica, kantica od motornega ola. Pa kaj s tabo, no? Te vidim, jaz ti všesa potrgam. Pa ne se ne bi tega naredil. Fizično nasilje ni rešitev, to vsi vemo. Ampak mikal bi pa me. Jaz se sploh ne znam predstaviti, kakšen jebi veter moraš biti, da se nekaj tazga spomneš, no? Da se prepeleš, odpreš šipa pa ven pomečeš stvari. Evo, 20 sekund. A je to tako težko? Pa mi grede Peugeot, nice touch. A veš, kao malo fejkajo karbon tukaj na vogalu. Ampak se sklada celotno notranjost, vidiš, na vratih nekaj podobnega. Ok, zdaj pa lahko, umir pred Ljubljan. A ja, avto treba prežgati. Jaz pa gasti še nizgo se ne še zgodi. Kaj naj boš, da kar povem, kaj je v avtu. Le, ena stvar. Vsakič znova me preseneti, mislim pol kapelan kakšnega sodobnega Peugeota, da več avtomobilskih znamk ne posvoji mejhnega volana. Ta stvar, se vem, da zdaj v tem kadru, ko gledaš, ne zgleda tako mejhen, ampak je res droben. Meni se to prvožni, tudi pri tisti, ki ni športna, tudi pri zrelaksirani na avtocesti, zdi top dodatek. Z tega kota vidim, da se vidi, koliko mejhen pa priročen je tale volan. Veš kaj, ne zdržim do Ljubljane, najdel sem luštno lokacijo, zdaj sem bil nazadnje tukaj, grad Krumperk. Mislim, da takrat, ko sem testiral Velarja, taka malo hoh lokacija, se mi zdi, da temu avtu čist dobro paše, tako da pejmo najprej od začetka. A veš, ne sem pri eno prostorcih, tudi pri limuzinah, je Peugeot gor vrgo eno čist drugo plato. Se recimo še ne veš, ta nov 508 je od prejšnjega krajši, pa tudi skoliko ga na hitro zdelaš, pogledaš, je takoj videti, da je tudi nižji. Mislim, sej, če greš na malo tak športen feeling, je skoraj logično, da boš naredil avto, ki je malo bližji tlom, pa malo širši, da bo malo opasen zgledal. Ni pomemben sam to, kako zgleda maska. Tudi proporci morajo štimati in tukaj štimajo. Pa tudi gledano celostno, ko prije do dizajna, moram reči, da nimam vsaj osebno niti ene pripombe. Kako se pa teb zdi? Se ti je zdi, da je Peugeot uratal, da so šli v ta pravo smer? Ajde, povej, me zanima. Škam lučke prežgal, da še lahko dobro zgledajo tele kremplji tukaj zadi. Veš, je hodičke je sonce, ne? Ampak zvečer pri slabi svetlobi ali pa boh ne daj po noč, stari, takrat pa res zgleda bomba. Je pa tudi nekaj res, ker se posvetiš detajlom pa dizajnu. Sploh, če upoštevaš vso to športno agresijo, ki ima ta avto velik, sem spada tudi tale led kremplj, se zelo hitro začneš sprašvati, čak malo. Kakšni so pa njegovi tekmeci? Kdo so sploh njegovi tekmeci? Dobro, vse vemo točno, kjeri so tiste sredno veliki avti, ki ne bi v teoriji konkurirali. Ampak po sami filozofiji pa kdo? Volkswagen Arteon? A še kdo drug? Se nisem zihar. Takoj, ko priješ noter, vidiš, da gre za ne take zelo kulsko nadgradnjo tistega feelinga, ki ga dobi že pred 3 pa 5 tavžent, 8. O mehnem volanu sem govoril že prej, ampak celoten občutek tukaj, predvsem zaradi odličnih materialov, zaradi dobre sestavljenosti, pa tudi zaradi občutka utesnjenosti. Vidiš, ka stranske šipe so razmeroma nizke, pripele do zelo športnega občutka. Pa še nekaj, ne? Ta oprema GT Line, meni je zelo všeč. Tudi zato, ka pol dobiš kakšen takle detalj na volanu, vidiš? GT Line napis. Pa da note rekli, da sem pozabil, piano plastika tukaj, se veš, kaj to pomeni. Ali imaš tole odprt, da se je malo manj vid? Ali boš ima tole prijateljico dal s sabo? Pa ne sam zuni, vale tudi znotri kupenih hudih detajlov. Pa prej gremo na te detajle, ne? Tukaj let spodi še eno odlagališče, ga vidiš skupaj z USB vhodi. Prav da je, zato, ka teh ni nikoli dost. Ampak dostopen je bolj švo. To moraš priznati. Drugač pa mislim, da se strinjamo, da je fukiš faktor telih tipk tukaj na sredinski konzoli kar visok. V glavnem ta spreden del, tam je fejst všeč, gremo še v drugo vrsto. Pa tudi prostoro v drugi vrsti je, ne bom rekel nadpovprečno, povprečno pa, mislim, vse veš, koliko sem velik, ne? Nekaj prostora za kolena imam, za glavo tudi, prav velik ne, mislim, da bo šlo. Če si pa velikam, pa lej. Pa bože, da se spredi odsedeš. Kufr zelo lepo, lahko dostopni 487 litrov. Dobro, rekordov Peugeot s tem ne bo poderil. Prav švoh je to pa tudi ni. Kaj vemo do zdaj? Malko pejovski videz, hudi detalji, občutek v kabini malo tesnen, ampak športno, zato ker to z tega avta hočemo. Uporabnost je pa povprečna, ampak ne zdaj vihat nosu. A nismo hotel,
da Peugeot dela take avte, da so bolj športni, ker se veš, da ne moreš imeti vsega, ne? Jaz recimo takoj sprejemam ta kompromis. Se imaš druge avtomobile v tem segmentu, ki so bolj uporabni, konc koncu, znotri lastne bajte najdeš avte, ki so bolj uporabni, 3008, 5008. No, ampak po moje pa vsem jasen, da je ena stvar tista, ki ga bo zdaj porinila med tiste avtomobile, ki so res dobri, pa se jih človek zapomne, ali pa med tiste, ki rečeš, dobro zgleda, ostane pa, a veš, kaj je to? Valjda, kako se pele. Veš, tukaj moram pa jaz nekaj priznati. Vsakič, ki se okrog enega avta, še preden vam pride dela hype, kaj vse bo znal, sem ful previden. Zato moja pričakovanja kljub oštri obliki niso bila precej visoka. Pa sem pa naredil par 100 km z njim in sem, moram priznati, kar zadovoljen. A veš zakaj? Lej, moram reči, da je avto, da je vzmetenje, zelo dobro naštiman, da je udoben. Predvsem sem presenečen tudi nad odzivnostjo krmilnega mehanizma. Avto gre luštno skozi ovink. Mislim, to je pomemben, če narediš avto, kot dobro zgleda. To je to, Peugeot 608. Opa, gospod, kam pa vi hočete? Stari, na glavno cesto je zapeljal pa nič na pogledu. Lega, deca. Pa kaj je s tabo? A pa verjetno te zanimajo tudi motori. Ja, ne par jih ne izbira. Konkretno tega le poganja 2-litrski dizel 180 konjev. Ta motor poznamo. Pri porabi moraš računati na dobrih 7, če se boš normalno vozil, pa vsake tudi časa tudi kaj na gaz pritisnil. Lej, 508 je še en v vrsti novih sodobnih Peugeotov, ki tako kot 3 pa 5008 totalno spreminja način, kako mi kot publika, kupci, gledamo na znamko Peugeot. Da ne govorimo to novi 208-ki, ne? To se pravi, da vsi tisti, ki so že nekaj časa izražali željo, da bi morali biti Peugeoti bolj oštri, bolj naravnani na športnost, na voznika, da bi mogli biti bolj cool, je tem se zdaj želja z vsakim novim avtomobilom počasi uresničuje. Je tako, 508, ko dam počivati, dost sem ga namatral, na vrsto pride pa en dost zanimiv Audi, tak bolj mejhen. Lega, tale. A1. To je to za danes. Ajde.